Evo, čili sam se pogovarao za nimi pare mi pomembni mi ljudmi na Facebooku. Tema je bila pa o volilnih prevarah in danes takoj sem imel moder ekran in da je prišlo do poškodbe. Se pravi, se mi udarilo računalnik. Kdo pa? Kdo? Obveščevalci, kdo pa drug? Koga pa zanimajo volilne prevare? Verjetno ne sosedove Francke. Najvidiš. Tako da ne vem, če ga sploh lahko sposobo.